Iskanje eksplozivnih sredstev, s tem da pes najde eksplozivnega sredstva ne grize in ne laja, ampak mirno obsedi in znaka prostor, da kaže, da je našel predmet. Potem zaradi tega, ker so detonatorje zelo občutljivi in lahko sledi do sprožitve eksplozivnega sredstva. Storilec se upošteva zakonitega ukaza policista, na kar uporabi strelno orožje. Vodnik službenega psa pusti psa policije, kateri storilca kaznivega dejanja obvlada. Kot sem že dejal, je uporaba službenega psa policije brez zagovornika enakovredna uporabi strelnega orožja. Pusti, sedi! Gre korak nazaj! Sedi! Vse! Politički postopek poteka.